Pravkar smo ujeli urednico Carmen Gustinčar in Ireno Mandl, kako zaključuje ta našo novo krasno knjigo Sladice Alenke Kodele. Vse jih ne smemo preveč motiti, te zadnje mrzlične trenutke, ne da? Tako. Ja. Irena, mi lahko samo še pokažeš, katere naslove sta imele med vami? To sta imele tole. Figice pa... so mandlji, rozine, ja. Potem tole vroničevo. Tortica, ja. Ja, pa tele plamenčke skupaj z jagodami. Aha, pa mislim, da je tale izbrana najboljša prisadna. Ja. A si lahko še vzameva minutko ali pa dve, pa greva samo čez korekture čez, da vidiva, če se vse odnesle, tako kot je potreben bilo? Lahko. Tore imava prvo notranjo stran, potem imava konikovno linko, zahvala knjigi na pot kazalo, takole, potem krko in liniško pecivo. A viš, kaj najbolj so me skrbeli te vipavski štrukli, tis dvojni V, če sva ga odstranili. A lahko pogledala, to je stran 147. Aha, malo zvika je, ne? Ja, malo smo spreminjali vmes, ampak je vse eno ta vrsta testa. Ja. Greva naprej. Buhte, takole. Evo, tole, to bo to. Aha, vipavski kvašni štrukli, skuto orehi in rozinami. Tako, tako. Ja, jaz mislim, da tole bo... Medenjaki. Ja, fino. Bova kar dalje. Ja, počas. In spreminjali.